Pozdravljeni v novi oddaji podcasta BIM Pogovori. Z vami sva Robert in Matjaž. Pozdravljam, Robi. Pozdravljam, Matjaž. No, danes bova nadaljevala skupaj z gostom pogovor o pač na temo Pythona in BIM orodij. Konkretno danes bo govor o Revitu in Dynamo in morda še čem. In zato, da bomo mi dva kaj izvedla in jasno poslušalci kaj izvedla, so povabila v goste Luka Gradišarja. Pozdravljam, Luka. Zdravljamo te, zdravljamo. Imam občutek, da si bil ne dolg nazaj tudi gost v podcastu. Tudi, ja. to je bilo zato, da spomnim poslušalce, to je bilo 105. oddaja, kjer smo z Luko govorili o generativnem načrtovanju in to je skor mal podaljšek tudi tiste oddaje. Tako da Luka, mogoče samo za tiste, ki so, ne vem sicer zakaj, spustili 105. oddajo in zelo mogoče nakratko predstaviš. Ja, jaz sem Luka, zaposlen na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo, mladi raziskovalec pod okriljem Matevža. In nazadnje smo govorili o generativnem načrtovanju, ki nekako združuje optimizacijo in samo to parametrično modeliranje v gradbeništvu. Na tiste oddaje smo, mislim, da je bila tista prva oddaja, ki smo nekako posneli, tako da smo bili vsi trije v istem prostoru. Zato oddaje to ni res. Lahko malo virus krvimo, ali pa tudi ne. No, kakorkoli že, danes je tema Revit, Dynamo in jasno v povezavi s Pythonom. Mogoče, Luka, za začetek, daj samo, da pojasniš to neka razmerja med recimo temi orodji, ki jih recimo omenjamo in Revitom, Dynamo. Prej sem te sprašal, kaj je še on tretji, pa si me pojasnil, da je to Refinery. Kakšno so ta razmerja, tako da jih recimo znamo nek tak proces postaviti? Ja, torej Dynamo je neko programsko orodje, katerem lahko vizualno programiramo. Običajno je to lahko samostojni program, najbolj pogost je pa, da je zdaj tudi vključen v Revitu in se povezuje z njim. Potem Refinery je pa dodatek bil za Dynamo, kjer je pa možnost automatizacije tega postopka generiranja velik različnih alternativ. Se pravi, ta Project Refinery, da bomo z vse poslušalce res tako postavili v kontekst, to ni del samega Revit, ampak je v bistvu en dodatek za Dynamo, kar je tudi logično, ker v bistvu generira neko množico ali pa neko množico rešitev oziroma pomaga Dynamo, da generira množico rešitev. Sem prav razložil? Tako, ja. Torej za Refinery mi potrebujemo nek model, ki je sestavljen kot sklop nekih algoritmov in nekih pravil, zato da lahko potem, oziroma je tudi parametrični model, da lahko v Refinery sam spreminja te parametre in dobiva neke različne modele iz tega ven. Danes smo si zastavili nek tak cilj, da bi nadaljevali s temo Pythona v BIM okolju. Danes se bomo specifično lotili predvsem Revita pa oziroma Autodeskovih produktov in Pythona. Pa bi mogoče za začetek kako besedo namenili temu, kateri programski jeziki sploh se lahko uporabljajo v tem Autodeskovem ekosistemu. Pa če začnemo poleg Pythona, poznate še druge programske jezike, ko so uporabni, če bi kdo želel malo več naprogramirati noter? Jaz vem, da se v Dynamo da uporablja tudi nekaj druge jezike. Se C-Sharp tudi podpira, oziroma so neki dodatki, ki to podpirajo. Na vse zadnje, če se ne motam, je pa tudi v Revitu omogočen, da se prek teh različnih API-jev nekako poveže z drugimi programi tudi. No, sej. Jaz sem pogooglal, ne? Ta čas. Skratka, piše The Revit Platform API. Je možno uporabiti iz različnih programskih jezikov in to je Microsoft.net framework 4.0, kratka Visual Basic, pa Visual Sharp, C-Sharp. To je nekako najbolj official. Ja, jaz moram reči, da imam mene izkušnje izpred nekaj časa, ko sem nekaj poskušal v Revitu programirati z enim od najinih preteklih gostov, tako insiderske informacije.
In je bilo tako, no, da Revit ima nek zelo dober API pripravljen in okrog tega ima potem eno množico nekih knjižnic, ko jih lahko uporabiš in čemer lahko programiraš. Takrat smo nekaj poskušali v C-Sharpu. Zdaj se da tudi v drugih, mislim, vseh teh .NET orodjih, bolj kot ne. No. Zdaj posebej za Dynamo, ne, je pa poleg tega Pythona, o katerem bomo danes govorili, pa o katerem smo začeli govoriti že v prejšnjem vdaji, je pa tukaj se v bistvu začeli z enim drugim jezikom. Ne, in temu se rekel včasih design script, to bi verjetno Luka vedel. Ne. Bil je tak prav nek jezik za Dynamo, no, in zdaj ta design script se zdaj preimenoval v Dynamo Textual Language, je pa to v bistvu nek nadgradnje tega visual editorja, visual coding editorja, kot ga vsi poznamo v Dynamo, pa katerega slike se posod pojavljajo, pa ko razlaga, kako preprosto je nekaj naprogramirati v Dynamo. Tako da tam se je začelo. Zdaj pa naslednja stopnja od tega Dynamo Text Language bi ne bil Python. Mogoče še en komentar, zakaj Python, povim, zakaj je to tako popularno v zadnje čase, zakaj se vsi usmerjajo v Python. Prva stvar je, da je ta Python res tako krivulja učenja, tako zelo, zelo strma. No. Ni težko narediti, če znaš malo angliško, pa če ugibaš, lahko večino funkcij uganeš. To je ena stvar. Druga stvar je pa ta, da je ta koda je potem tudi prenosljiva drugam. Te velike kode, če jo napišeš za Dynamo, je potem lahko uporabno tu Grasshopperju. Večino moraš samo tiste specifične imena funkcij zamenjati. Potem, ko nazaj povežeš, ne? Ampak če pa nekaj zunaj tega samega okolja obdelaš, pa v bistvu pa ni treba nič menjevati. Ti moraš samo vedeti, kaj dobiš, pa kaj moraš vrniti. Ne? Tako da zato, no, če bi postavili malo v nek okvir, pa da povemo, zakaj Python v tem celem BIM procesu. Mogoče, če se vrnemo na začetek, ok, tele osnovne programe smo razdelali, približno vemo, kako nekaj skupaj pašajo. Najbolj zanimiv se jasnost tega, pač za tale naš pogovor zdi Dynamo. In Luka omenil si, da Dynamo v prvi vrsti podpira tudi vizualno programiranje. Lahko mogoče pojasniš, kaj to sploh je? Ja, v Dynamo je tako, da mi programiramo, da povezujemo različne bloke kod oziroma neke komande. Znotraj njih je skrita pač neka koda, ki to izvede in mi povezujemo te oblačke, da nekaj izmodeliramo. Pri tem je ena prednost tega, da nam v živo poganja to kodo, tako da lahko sproti tudi vidimo, kako se kaj spreminja. Skratka, imaš občutek, oziroma je to vizualno programiranje dejansko nekaj, kar se da uporabiti brez nekega hudega programerskega znanja, a je treba v bistvu, mislim, zadnjič sva postavila, bom skoraj rekel, eno tezo, ne, z Robijem, da to programiranje v teh orodjih predvsem za začetek zahteva zelo temeljito poznavanje samega orodja. Se pravi, ali to Revit, ArchiCAD ali kaj podobnega. Ali se s tem strinjaš? Načeloma ja, ampak Dynamo deluje tudi kot samostojni program. Tako da, ko se povezuje z Revitom, so samo nekatere dodatni ukazi v te povezavi, torej, da lahko te podatke dobimo iz Revita ven in na to pač tudi nazaj importamo. Ampak za samo povezavo niti ni tako pomembno znanje Revita. Torej, lahko bi rekel tako, za Dynamo je malo lažje zato, ker je kot vizualno programiranje, ampak še vedno zahteva nekako to programersko razmišljanje. To je glavno tudi druge, pri ostalih jezikih in tam je potem tudi, da se sintaksa naučimo, tukaj so pa pač, kako te povezave delujejo. Nekakšen minus pri tem je bil pa, da se lahko tako, da lahko zelo zaplete, da je zelo nepregledna in se tem nekako rečemo spageti kot. To vizualno programiranje, mislim, jaz sem menih par teh slik videl, pa tist, kar si kazal, vsaj za moje pojme izgleda, ker sem bolj navajen nekega takšnega klasičnega tekstualnega programiranja, v bistvu zelo nepregledno. Kako je bilo pa pri tebi, ko si recimo z Dynamo začel delati, a je bilo v bistvu, ne vem, se je bilo to težko naučiti,
Ali si v bistvu videl, da se v bistvu zadeva zelo hitro gre, še posebej, ko dobiš takoj nekak žive rezultate in bolj ali manj z nekim poizkušanjem lahko najdeš ta pravo rešitev? Ja, ko sem jaz na začetku to videl, me kar malo prestrašal, kako se to zgleda. Ampak ja, začel sem nekako na manjših projektih oziroma na manjših idejah nekaj graditi. Ampak kot si rekel, to zelo veliko pomaga, ko v živo vidiš, kaj nekaj spremeni in medtem, ko lahko probavaš s tem preizkušanjem. Ampak na koncu je pa največ poudarek na tem, da pa začneš razmišljati kot programersko, da veš, kako kaj povezati in kako kakšne te povezave med seboj delujejo. Torej, tukaj je tudi potem velik poudarek na seznamih v seznamih, zato da ne rabimo ponavljati neke kode večkrat, ampak lahko vse skrijemo v neke večje sezname oziroma podsezname. In to je ta zapleteni del pri učenju Dynama. Ampak verjetno je podobno kot pri vsakem drugem programskem jeziku. Če začneš z manjšimi problemi, pa potem prehajaš na večje, je verjetno tudi ta krivulja učenja v bistvu potem bolj, ne vem, uporabniku prijazna. Tako si se jaz predstavljam. Jaz sem sicer Revit poskusil, sem par stvari naredil, mislim, ne Revit, Dynamo, pardon. Sem par stvari tam noter poskusil, spremenil, popravil, ampak meni je tako, no, meni se zdi osebno, da bi to veliko, veliko hitreje proceduralno rešil. Zdaj, ko se malo Python naučiš, imaš podobno, si podobnega mnenja ali kaj meniš? Ja, veliko stvari se da pač pohitriti z Dynamom. Prednost Pythona tudi v Dynamo je, da lahko domestimo so to več ta velik del kode, lahko tudi vse zapišemo z Dynamom. Torej, vse, kar bi lahko zapisamo oziroma z Dynamom, bi lahko tudi s Pythonom zapisali. No, pa še precej več, ne? Ker Python, kot vem, pa kot sem gledal, omogoča, mislim, podpira precej več nekih ukazov, kot sam ta Dynamo language. Vem saj, da takoj, ko začneš z nekimi zunanjimi datotekami, pa je ta Dynamo language oziroma Dynamo skript je kar malo omejen. No? Jaz bi tako rekel, s Pythonom si lahko posebej še pomagamo, kot nekih ukazov oziroma teh ukazov iz Dynama ni. Večinoma nam lahko pomagajo že te dodatki k Dynamom, ki nam kakšne te custom ukaze dodaja, ampak za vse, kar pa ne moramo oziroma ki pa ne obstajajo, nam pa sigurno služi Python za to. Tole zdaj izgleda skoraj zaslišvanje, ne? Luke na v tej vdaji. Ampak predlagaš v bistvu skratka, nekdo, ki bi se rad recimo Dynamo začel učiti oziroma pač videl neko potencijalno uporabo v orodju kot je Dynamo, predlagaš, da gre skozi pač to postopno skozi stopne tega programiranja od ne vem, preprostih primerov, ki se uporabi vizualno programiranje, pa potem nekak počasi pride, če sploh čuti neko potrebo po Pythonu, ali je morda vseeno pač na dolgi rok lažji, ker enostavno štartati s Pythonom, če so te stvari jasne. V osnovi pač programersko, če so stvari jasne. Če so programersko stvari jasne, je Python seveda zelo uporaben. Za začetnike bi pa rekel, ja, da se najbolj splača začeti osnovno modeliranje z Dynamom. Potem se pride nekako na sezname oziroma delanje seznamov. Potem pa še vedno Dynamo veliko krat pride zelo koristen. Torej, kot sem rekel, že zato, da kakšnih tih ukazov ne obstaja, jih lahko z Pythonom nadomestimo oziroma naredimo samo te custom ukaze. In za vse bolj kompleksne stvari nam tudi Python zelo veliko tukaj pomaga. In tudi lahko vso kodo, ki jo zapišemo kot vizualno, bi lahko tudi na vse zadnje domestil samo s Python kodo. Obstaja kakšen dejansko možnost, da so to, ne vem, vizualni del, ki imaš teh boksov in puščic napeljanih, ne vem, levo, desno, da to Dynamo sam pretvori v neko Python skripto, da se to ta del nadomesti ali je v bistvu tako, da enostavno je treba še enkrat narediti. To pa ne bi vedel, če ima kakšno tako orodje. To je bilo pa zelo zanimivo, ja, če bi lahko takole pretvoril.
Ja, v bistvu, kot rečeno, v bistvu, pač jaz si predstavljam, da je mogoče dejansko lažje, ko razvijaš, da vidiš te vmesne korake, da vidiš tako rezultate, da pač počasi gradiš, ampak ko je nek sklop narejen, rečeš, ok, zdaj bi tole me zapakiri v eno, v en Dynamo Note, v bistvu, da mi tole vse v Python pretvor, pa je to tam notar zapakiran. Se ne dotikam več tega, eno črno škatljico naredi z tega, ne. To Dynamo omogoča, ampak ne v sklopu Python kode, ampak da vse našo kodo zapakiramo kot en custom node. Torej, mi lahko naredimo vse te, mi lahko naredimo te custom node in pri tem je isto, kot če bi delil normalni projekt, ampak vse zapakiramo okay, za nekimi inputi in outputi. In potem lahko to uporabljamo naprej v našem projektu, brez da imel pač zelo nepregledno kodo. Lahko to vse zapakiral te paketke. Ja. Že to je veliko, v bistvu. Sej na konc koncov, sej ni konc koncov ni važno, da je to v Pythonu, še posebej, če se ti ga ne dotikaš več. Važno sam, da dela in je to. Ne? Tako je. Jaz imam eno drugo vprašanje, zdaj, ker vem, da je Luka, čeprav se predstavlja, da dela na fakulteti, ima tudi izkušnje iz prakse, ne? Iz projektov. Pa me zanima tako, no, če bi znal oceniti na teh večjih projektih, koliko kode se dejansko pripravi v Dynamo, koliko pa v Pythonu. Ali bi lahko to tako ocenil čez palec, glede na to, kar si ti imel izkušnje? Če bi rekel, bi mogoče rekel, da se vsaj 80-90% zapiše lahko z Dynamom, ampak potem, ko se pa pride do takih problemov, ki jih ali kakšni paketi oziroma dodatki Dynamo ne morejo rešiti, se pa tukaj vse lahko uporabi Python. Ali pa če že tistmo, ko je navajen v Pythonu pisati, bi pa lahko tudi vse s Pythonom že zapisal. Tako da tukaj nekako odvisen tudi, kdo programira. Ja, no zdaj si me s temi procenti čist vezu, jaz sem mislil, da bo tako 70-30. Ampak se pravi, ti meniš, da če se da to na nek preprost način rešiti v samem Dynamo, potem Pythona niti ne potrebuješ, ampak ko pa Dynamo odpove, pa si pa itak obsojen na Python. Ja, sem to prav razumel. Tako, ja, čisto odvisno od problema. In zdaj Dynamo tudi v samem gradbeništvu, bi jaz rekel, da se Dynamo največkrat zdaj uporablja v samih nizkih gradnjah oziroma v tunelih, ker tam so taki problemi, ki jih v samo Revitu ne moramo rešiti. Brez uporabe Dynamo. Lahko kakšen primer, v bistvu, ker bilo je ravno to, sem hotel vprašati, v bistvu, koliko se dejansko Dynamo sploh v nekih realnih projektih uporablja. Torej, tukaj je vse, kar nekako ročno težko zmodeliramo. Se večinoma uporabljajo že tako ali tako knjižence in v knjižencah pa lahko tudi naknadno že generiramo z Dynamom. Drugo je nekako ponovljivost, če že pripravimo v Dynamo kodo, lahko hitro ponovimo, ne da bi še enkrat trebalo to zmodelirati. In tukaj težko rečem, zato ker odvisno spet od problema, ki ga rešujemo. Jaz bi rekel tako, da za same tunele, ki že tako težko upišem, oziroma zmodeliramo ročno, se Dynamo kar pogosto uporablja. Potem za detaljiranje in podobno se pa nekako ročno dodaja elemente. Ampak vse že na začetku se pa nekako vse deluje prek knjižanc, prek Dynamo, in potem za kakšne take probleme, ki bi jih mogli večkrat ponavljati, se vedno splača uporabo Dynamo. Ne, da rabimo, naprimer, vsako črt oziroma vsako točko generirati ročno, samo to uporabimo Dynamo in si zelo veliko pohitrimo problem. In to je tudi zelo odvisen v podjetjih, če imajo projektanti znanje Dynamo ali ne in če so pripravljeni se ga naučiti, da pač pohitrijo svoj problem. Ne problem, ampak da pohitrijo svoje delo na problemu, verjetno. Tako je. Ja. Zdaj, tako, no, da ne bo naš pogovor izvenil čisto prazno, bi jaz mogoče rekel, a lahko damo ena priporočila nekomu, ki že obvlada enega od BIM programa, se tudi, če je to Arhike, tam je pa Grasshopper, ki je zelo podoben Dynamo. A lahko da malo priporočila, kako se z tega vse skupaj loti. Zdaj, jaz, če smem ti položiti v usta, jaz bi rekel tako, no, da če zaznajo ljudje potrebo potem, da bi uporabljal eno tako urodje, kot je Dynamo ali pa Grasshopper,
potem že vedo, kje so tiste težave, ki jih ne morejo rešiti brez njega. Ne? In najbolje začnejo tam, v tem jeziku za to specifično orodje, ali je to Dynamo, grafsko oprako, karkoli druga, ne? So še eni drugi podobni. In ko jim tam zmanjka, ko pride do nečesa, kar ne morejo rešiti, potem naj pogleda malo naprej in Python je v bistvu ena taka zelo priročna pa privlačna opcija. Bi me popravil, jaz se strinjam s tem? Vse kar strinjam. Jaz bi kar priporočil, da se taki problemi, ki se večkrat ponavljajo, da se že počasi začne uporabljati Dynamo, zato da se s tem naučimo nekako uporabljati samega programiranja. Prosti, ker mogoče bomo svet malo zašli, ne? Ampak prej si omenil, pa zdaj le tudi v bistvu to učenje. Recimo, imaš izkušnje iz projektivnih birojev, v bistvu, koliko so pa ljudje, v bistvu, eno, koliko imaš sploh časa in koliko imaš ti oceneš, v bistvu, koliko si se ti sploh, ne vem, časa po svetu, da si se Dynamo naučil do te stopne, ali pa vsaj približno do te stopne, da si bil nekako suveren v tem, da si vedel, kaj počneš, ne, da je bilo v bistvu bolj ali manj, recimo, igranje na nekih relativno preprostih primerih. Se pravi, koliko časa to traja, koliko so v bistvu, in predvsem, koliko imajo ljudje sploh dejansko časa nameniti nekemu takemu izobraževanju. Ja. Ne vem, če začneva z tisto, koliko časa v bistvu, recimo, od takrat, ki si rekel, ok, Dynamo je pa res nekaj, kar bi bilo pametno znati, ne? Koliko je bilo tisto, ko si končno zgubil skor strah pred tem, da si dal nek boks noter in gledal, kaj so zdaj spet novega zgolj? Torej, tukaj bi nekako rekel, da sem imel različne stopne učenja. Različne torej, stopne strahu, ali kaj? Torej, pač prvič, ko sem začel, jaz bi tako nekako razdelil znanje, Dynamo bi predelil na modeliranje in potem na upravljanje s podatki oziroma s temi listi podatkov. In tako za modeliranje bi rekel, sem porabil nekakšen teden, da sem nekako probaval in različne načine za modeliranje in potem podobno z listi. Tam na začetku sem začel samo s probavanjem, da sem videl, kaj deluje, kako jih je treba preurediti, da je to delovalo. Ampak pol z vsakim projektom, z vsako uporabo naprej se pa vedno bolj naučiš in vedno bolj postaneš, kot bi rekel, nekako pogumen, da to res deluje. Ampak jaz, ko sem začel nekako in ko sem ustvaril eno kodo, ampak šele potem, ko sem nekako nazaj pogledal, sem videl, kako se da vse to nekako poenostaviti in pohitriti. Ampak predvidevam, da je to tudi drugje, oziroma pri drugih programskih jezikih. Potem, ko vidiš, ko pogledaš nazaj že eno kolo, ko si napisal, se sam še nekako za glavo lahko primaš, kaj si se takrat delal. Jaz, če smem dodati, če se ne bi za glavo prijel, pa je bilo nekaj narobe, ker to pomeni, da nisi nič napredoval. Ampak to ni samo tu, to je v vseh programskih jezikih. Če bi šel gledati kaj svojega za 10 let nazaj, bi se tudi skril v najglobljo luknjo. Ja. To je, ja. Tako da pač rasteš s tem, potem pa te algoritme samo osvojiš in potem jih samo ponavljaš. Ne? V bistvu je težava bolj v tem, da potem čez čas ugotoviš, da vse algoritme, ki delujejo, ponavljaš, ne? In na tak način ne napreduješ. Ampak vse za inženirja ni s tem nič narobe, ker inženirji smo vedno usmerjeni v rešitev, ne pa v lepoto koda. Ne? Da nadaljujem še z enim vprašanjem, kaj pa, skratka, ok, Dynamo recimo en teden plus en teden, dva tedna, pa če to malo raztegnemo, imamo en mesec, ne? Enega počasnega, v bistvu, ali pa zmernega učenja, in dela na preprostih stvareh. Kako pol takšno zadevo, recimo neko novo tehnologijo, peljati v nek realen projekt? Koliko je pa v bistvu tam zdaj morda zaupanja ali pa nezaupanja v neko kodo, nek model, ki se je v principu ustvaril, ko ga računalnik ustvaril, nek program ga je ustvaril? Kako gre pa tam to neko zaupanje, da se gradi v bistvu, ja, da to pa res tist, kar ven pride, je čista pravna, ne da bi sem jaz nekaj na roko zmodeliral. Ali pa si se sploh, ali se pa sploh ne sprašuješ okoli tega, no? Tudi to je možno. Jaz bi tak nekako rekel, da to vedno pride prav takrat, ko prijemo do tazga problema, ko ga ne znamo drugače rešiti. Da takrat se pa moramo obrniti na druga orodja in jih potem s tem rešiti.
Ampak potem, ko vidimo, da je to tam deloval, pa se ga vedno več začne potem uporabljati. Ker smo videli, da to deluje, lahko rešujemo probleme. Zdaj, če še malo mogoče pa kdo od študentov to posluša, pa zdaj bo vas navdušen nad Dynamom postal in bo rekel, vse to zna pa skoraj moja diploma napisati. Kje je sploh začetno? V bistvu imaš kakšno ta prav stran na spletu, kjer je pa to res razložen, tako kot mora biti in so primeri takšni, pa povrh vsega nič ne stane. Imamo kaj tazga za priporočiti? Torej, jaz bi za študentom zelo priporočil, da se kaj naučijo tazga, ker tako znanje se trenutno zelo veliko išče. Ampak za Dynamo bi tako rekel, da je dokumentacija zelo v redu že pripravljena. Torej, če se namotam, je spet na stran Dynamo Primer in tam so vsi ukazi, vse kako deluje, so jasno prikazani slikami in so tudi nekateri primeri že tam. Torej, dokumentacija je že zelo v redu pripravljena. Potem je pa samo še, da poiščemo nek problem in ga probamo rešiti. Torej, največ se bomo naučili, ko rešujemo sami na enem problemu. No, daj, zdaj te bom izval kar na tem mestu. Zdaj, evo, sem študent, zdaj sem se odločil, da daj na moje nekaj, kar se moram naučiti. Še posebej zdaj, ker nimam predavanj. Daj mi en primer povej, kaj ga moram rešiti v Dynamo. Tak, zelo preprost za materijo. Naprimer, en tak osnovni problem je, da se postavi stebre v tlorisu. No, ok, to moram zdaj že vedeti, kaj so stebri pa kaj so tlorisi. So kakšne omejitve? Kje mora biti te stebri? A kaj podobnega? Ja, torej v tlorisu. Ja, to. In na enemu rastu. Ne, super, en super primer, ki sem ga jaz študentom dal, je to, da postavijo, lahko so čist navadni okrogli stebri, da postavijo v tloris, ampak da jih postavijo v krogu. In potem določijo v Dynamo samo, koliko stebrov mora biti, pa kak je pomer tega kroga. To je ena odlična naloga. V bistvu je ful ni velik parametrov, ne? Ampak je pa tako super. Če to znaš, pa v bistvu začneš razumeti, zakaj Dynamo. Evo, se je to ravno kaj takšnega. V redu, zdaj študenti, ali pa vsi tisti, ki bi se želeli Dynamo naučiti, tloris postavite stebre noter. Po nekem kriteriju. Lahko si kriterij malo zmišljujete. Čim več parametrov težje je, ne? Ne. Polmer pa število stebrov. To je vse karakter. Stebr se to mora biti tako prenerisati. Zmodelirati. Mislim, da je to tako za začetek dol. Jaz sem prepričan, da se bomo na Dynamo še kdaj vrnili kakšni bodoči oddaji podcasta. Tako da bi jaz tole počas zapeljal proti koncu, ampak še prej pa eno vprašanje, ker pač danes smo se sicer že pogovarjali, ne? Ker tole snemamo takrat, ker na faksu v Ljubljani ne potekajo predavanja, pa malo nabiramo izkušnje z razno raznimi urodji, za online predavanje ali pa predavanje nadaljavo. Robi, slišam, da uporabljaš nekaj, kar se reče zoom. Zoom, ja. Sej, mislim, da bova morala eno vdajo narediti o teh urodjih za sodelovanje nadaljavo, tako da bi bilo fajn narediti eno vdajo na to temo. Odlično, bomo zapisali to nekam, tako da sam dve besede reči za tale zoom, da vidimo, a se splača investirati v bistvu, predvsem čas, no? Ker slišam, da je nekaj zastojn, ne? Dejansko je tako, no, da se verjetno večino Zoom že poznate, ampak to dejansko dela tako iz nule dela, ne? Lahko uporabljati tudi kar prek brskalnika, sploh ne treba imeti posebenega programa, ampak če imate program, je veliko lažje, no. Kar je meni super všeč je to, da kar napoveš sestanke in ti pa vse tudi v koledar doda pa vse in te upozori in super. Tudi lahko pošlja, ker ti isto povezavo pomelo, lahko karkoli. In ena na ena je dejansko brezplačno, ne? Ampak če pa imaš tako za več ljudi, tako kot mi zdaj trenutno rabimo, ne? Pa za do 100 ljudi je ena cena, potem do 500 ljudi druga cena, ampak tudi če za stojnsko verzijo uporabljaš, to 40 minut dela brezplačno, tako da je super, no. Jaz dejansko razmišljam, da bi dokupil zdaj si dostop, da bi imel brez omejitve, ker tudi vse posname in deliš lahko zaslon in dejansko to dela, tako da
Ampak o tem več drugi. Če bi pa sam to rekel, da ko malo preskušaš ta orodja nadaljavo, vidiš, da je, čeprav je ogromno nekih rešitev, je dejansko zelo uporabnih orodij predvsem malo. No, vsaj teh, ko bi bili nekog do neke mere brezplačen na voljo, pa to teh pa sploh ni. V meni se mogoče na Skype, ampak to ni to. No. Ampak veš kaj, v bistvu včer sem doma, smo se nekaj glih pogovarjali, pa sem rekel, ja, sem jaz tole uživo prenos, ne, ampak pa je bilo vprašanje, zakaj pa ne po Skype, ne. Tale navaden Skype je omejen, ne, koliko udeležencev je lahko krati na enem okolo, ne, če se prav jasno. Jaz mislim, ja, včasih je bila omejitev 5, ne vem, kako je omejitev zdaj. Ker v bistvu bilo je rečen, da je ravno, da tisto, ki je pa Skype for Business, tisto je pa dejansko dela, ne? In da praktično ni omejitev, da je to 100 ljudi gor, v bistvu, 100 priključenih na isti kol. Tako da velja proba tudi kaj tazga. Ne? Ja, se so tudi tako rode, kot je Microsoft Teams in to, ampak tam je pa težava, da ne snema. Ne? Čeprav dela, ti ne snema seje, nekaj takega, pač, ja, no, se pravi, tema za posebno vdajo. Posebno vdajo, special edition. Ok, super. Skratka, to je bilo malo tako, malo en uvink stran od Pythona in Dynama. Luka, mogoče za konec, sam še, kam ti lahko poslušalci pa študenti pošljajo vprašanja glede tega. Ja, na mail luka.gradišar@fg.uni/leje.si ali pa tudi lahko prek LinkedIna. Evo, bomo vse to polinkali, pa vse tele programe in orodja, ki smo jih omenjali v tele vdaji, v zapiskih. Robi, kaj je pa s tabo? Kje si ti dosegljiv na internetu? Trenutno doma, na internetu pa robert@klinc.net. Lepo. Ja, predlagam pa v bistvu še zmeri, ne? Poziv še zmeri velja. Moram reči, da sem bil tako mečken razočaran, da sem nihče ne oglasil in saj rekel, ok, mi pa Python uporabljamo. Tako da ta poziv poslušalcem še zmeri velja, tako da upam, da se bo kdo oglasil. Sicer pa jasno lahko maile pošljete na info@bimpogovori.si vsem idejem in predlogi za oddaje. In morda tudi komentarji na pretekle vdaje. Skratka, to je vse za danes. Upam, da se kmalo spet v živo vidimo na kakšnem dogodku. Do takrat pa in jaz do naslednje vdaje pa sem skupaj. Adio. Adio.